ravno te tedne poteka tudi zelo obsežna akcija pogozdovanja Krasa. Tudi to je aktivnost, ki poteka kot posledica požara. Želimo, da se kraška krajina ustrezno pogozdi in v naslednjih tednih bo vsak od vas imel priložnost, da se nam pridruži, ko bomo skupaj tudi z Zavodom za gozdove izvajali ravno to. Sajenje sadik na Krasu, zato da bo Kras spet zelen.